Hvala še enkrat, spoštovane občinske svetnice, občinski svetniki, vam iskreno čestitam na izvolitvi. Marsikdo seveda se zelo zavestno in zelo predvidljivimi scenariji spustil na to pot, da prevzame to odgovornost. Marsikdo je tudi nov, ampak nekateri ste tudi novi. In te občutke nekako poznam, kar sem jih delil z člani občinskega sveta, pač zadnje tri mandate. Jaz se počutim približno tako kot prvi mandat, ko sem začel in je bil poln na nek način negotovosti, ki so predvsem izhajali iz okolja, iz mnogo težkih razmer, ki so bile takrat v okolju in tudi iz takratnega mogoče nepoznavanja delovanja občinske uprave, bolj kot lokalne samouprave. Sedaj seveda tega občutka glede delovanja občinske uprave, te negotovosti ni, je pa precejšnja negotovost glede tega, kako bo funkcionirala lokalna samouprava, kajti na področju lokalne samouprave se je v teh letih marsikaj ostalo nedorečeno, ne zaradi nas, ampak zaradi tega, ker zakonodaja takšne obliki, kot smo jo mi ohranili, na nek način ni naklonjena. Jaz sem prepričan, da bomo z modrostjo in z kreativnim pristopom nekako ohranili delovanje krajevne skupnosti, življenja in organiziranost tudi na nižjih lokalnih ravneh, da bomo pa delovanje tudi na občinski ravni prilagodili tako, da bomo po eni strani imeli učinke, po drugi strani, da bomo maksimalno korektni glede predpisov in da bomo v tem segmentu našli tudi dovolj nekega prostora za funkcioniranje ožjih delov lokalne skupnosti, to je lokalne skupnosti, vaše skupnosti, kakorkoli že bo. To govorim zaradi tega, ker sem te v tem uvodu mogoče povedati samo brez nekih velikih besed, povedati samo tisto, ktere so tiste prve naloge, ki nas čakajo in bomo morali hitro opraviti. In prva naloga, ki jo postavljam pred občinsko upravo in s tem tudi pred nas, je to, da organizacijsko in statutarno uredimo pravno okvirje, osebinsko okvirje za funkcioniranje lokalnih skupnosti. Torej, in zakonodaja, in status, statut občine in tako naprej, tukaj dokaj nedorečen, krajevne skupnosti so, bom rekel, imajo to pravico, naša dolžnost, da jim statutarno organizacijsko navodilo damo, da točno znajo, ktere so precizno znajo svoje pristojnosti, da znajo tudi precizno svoje odgovornosti in da seveda se znajo tudi ravnati glede vsebini nalog, ki si bodo zastavili na svojem nivoju delovanja, kje pa smo mi, ko nastopimo in za svojo odgovornostjo, kje mi vstopamo v urejanje določenih stvari na nivoju krajevnih skupnosti. Seveda mi, jaz sedaj ne mislim govoriti o tem, da bomo kakršnokoli velike pretrese delali, sploh ne gre za nič drugo, kot samo za to, da damo konkretna navodila na podlagi sedanjih predpisov, ki jih imamo na državni ali pa na lokalni ravni, ker ta navodila, mislim, da krajevne skupnosti nima ravno precizne in sedaj, ko ima ta nov zagon, nove nam je prav, da to dobijo. Drugo, kar nas čaka na nivoju občine, občinskega sveta, tudi občinske uprave, je to, da moramo procese pač, ki tečejo, zagotoviti, da se ne ustavljajo, da se ne zveš čas poudarjajo in moram reči, da se kar vrstijo. Od problematike nafte vendana do poklicne gasilstva, zaščite, reševanje in tak naprej, in da to, kar gre naprej, moramo tu odparirati dnevno. Mislim, da bi do novega leta v celoti morali konstituirati delovanje organov občinskega sveta. Torej mi zdaj ne moramo v tem trenutku vseh odborov postaviti,
ampak do naslednje seje bi morali pogledati občinski statut pa občinski poslovnik, se poglobiti v statut in poslovnik, ker neke spremembe so že potrebne zaradi tega, ker je prišlo do določenih zakonskih sprememb, mi moramo statut uskladiti, po druge strani pa je poslovnik tisto, kar nam daje okvir pa platformo, s katero bomo mi delali in smo se tam tudi s kodeksom zavezali, da bomo te stvari upoštevali. Zato bi trebalo statute v kodeksu videti tudi, oziroma v poslovniku videti, katere stvari je treba skorigirati, zopet ne mislim, da je treba se na glavo postavljati, ampak katere so tiste nujne korekcije, da lahko začnemo nemoteno pa transparentno delovati. Tu je zelo pomembno, da se osredotočimo na odbore, na število odborov in na vsebine, s katerimi bi se naj odbori ukvarjali. Tu pričakujem vaše predloge, vaše sugestije, kajti težišče dela občinskega sveta in tudi svoje bi jaz rad, da bomo o tem še diskutirali, da prenesemo na odbore. Če hočemo biti bolj operativni, če hočemo vključevati širšo javnost, strokovno javnost, potem morajo odbori delovati. In moj pogled na delovanje odborov je ta, da bi odbori morali sprejemati ali pa vsaj na nek način potrjevati, vsaj seznanjati z razpisi, preden jih končno objavimo. In da je odborom treba tudi dati pristojnost ali pa vse to pravico, da razpravljajo o poročilih proračunskih porabnikov, proračunskih področji, tudi preden bi mogoče izplačilo ali pa preden se mogoče da končne ocene o delu nekega delovnega področja. S takimi mnenji, s takim operativnim delom odborov, ki ni enostavno to zagotoviti, zahteva veliko organizacijskega suporta, veliko volje in veliko strokovnega dela zadaj, da se to pač približa članom odborov. Vse mi se pa zdi zelo pomembno, da se lahko ta kvaliteten premik naredi, ker potem bomo imeli bolj konkretne pa bolj verodostojne razprave na občinskem svetu, ko bomo sprejemali končno poročilo. Občinski svet se ne more sestajati vsakih dva tedna, občinski svet tako sestavi, kot je, bo moral pač, ali pa jaz predlagam, da se veliko opremo na delo odboru. Nujno je, da sicer imamo 45 dni časa od današnje seje, da konstituiramo nadzorni odbor, vendar vas jaz pozivam, da daste predloge za člane nadzornega odbora že v naslednjih 10, najpozneje 14 dneh, jaz predlagam 10 dneh, da posredujete. Bi vas pa pri tem opozoril seveda na zakonske dikcije, ki določajo, kdo so lahko člani nadzornega odbora, kakšne kompetencije in izobrazbe morajo imeti in tako naprej. Tako da na naslednji seji bi sledilo konstituiranje nadzornega odbora, pa potem dogovor glede tega, katere odbore naj bi imeli, seveda tudi bomo morali tem več diskutirati, katere spremembe so potrebne v statutu ali poslovniku in če bomo dovolj enotni in dovolj soglasni, potem lahko to že naredimo na naslednji seji, dokoliko je potrebna neka daljša razprava, pa bom rekel tudi iskanje soglasja, konsenza, pa potem lahko to tudi naredimo še na decembrski seji, ampak v vsakem primeru bi rad, da te aktivnosti zaključimo čim prej v decembru tega leta. Zakaj je to potrebno? Zato je to potrebno, ker nam je zdaj osnovna naloga in najpomembnejša naloga, poleg tega, da se konstituiramo do konca z odbori za vsem, je naša najpomembnejša naloga, da se lotimo proračuna. Proračun občine Lendava je najpomembnejši in temeljni dokument. Tu se vse začne in tu se vse konča. In pri proračunu bomo naleteli na to, da potreba veliko razprav, dosti kompromisov, mislim, da ne bo možnih, zaradi tega, ker so finančna sredstva omejena. In tu bomo prvič trčili, bomo trčili na eno kruto dejstvo, da je želja veliko, idej ogromno, potreb brezmejno, da pa so resursi in sredstva samo toliko, koliko jih je. To, kar se občina Lendava je dobri finančni kondiciji, ni pa bogata občina, za normalno funkcioniranje potrebujemo tam 5,5-6 milijonov evrov, kar tudi nekako ni sigurno, da je zagotovljeno zaradi tega, ker vlada znižuje, podatki so, da se znižuje financiranje občin, da se
močno mrežo financiranja občin. Drugi del, projektni del ali pa investicijski del, pa odvisno od tega, koliko smo sposobni pripraviti projekte in koliko smo fleksibilni pri tem, da se prilagajamo za temi projekti, predvidevamo in se prilagajamo razpisom, ki bodo objavljeni. Razpise ne bodo pisali na, našo kožo, niti ne bodo pisali tako, da bodo 100% srezali našim projektom, ali bomo mi marsikaj investicijsko dejavnost morali prilagoditi razpise. In to je to. Ne. Zdaj, če govorimo o programskih vsebinah in o vsebinah, jaz bi ponovil tri osnovne cilje pa tri osnovne principe, ki jih bom pri svojem delu zagovarjal in pričakujem, da smo tukaj partneri, da smo pri tem maksimalno enotni, da bo zadečeno v isto smer. Prvo in prvo bomo probali vse podrediti delovnim mestom gospodarskemu preobratu. Čeprav bomo tu naredili na to, da boste videli, kje pa so pristojnosti in kje so pravi zvodi lokalne skupnosti, ni veliko. Je pa veliko lahko, se pa veliko lahko naredi z osebnimi poznanstvi, z osebnimi socialnimi mrežami, s katerimi premorete vi, s katerimi premorem jaz in da skupaj potem zapeljamo gospodarske projekte in prepričamo gospodarske dejavnike, da je treba pri nas delovno mesto narediti in da jim pri tem pomagamo v skladu za predpis. Tukaj inicijative tečejo in jaz sem tu velik optimist in to mi je tudi pravi izziv. Seveda pa so, ko se pogovarjamo o gospodarskih ciljih, o gospodarskih projektih, zadeve zelo občutljive. Mi o marsikateri zadeve ne bomo mogli govoriti pred javnostjo zaradi tega, ker to niso naši projekti. Mi ne moremo govoriti o projektih multinacionalka pa vlagatelji in tako naprej, te pravice nimamo. Seznanijo se nas toliko, pa koliko nam dovolijo, toliko lahko povemo, da izpademo kredibilni sogovorniki. Tam seveda, kje pa so naše kompetence pri pripravi infrastrukture in v teh zadevah tam pa ja. Ne. Tako da že tisto ravnanje z podatki, z imeni in tak naprej že nosi eno veliko odgovornost tudi vas, ki boste tu sedeli in boste vedeli verjetno veliko več kot druge. Druga zadeva je seveda v gospodarskem razvoju, je ta lokalna ekonomija. Mi se slepiti ne moremo s tem, da bomo vse rešili za tujimi vlaganji, s tujimi vlagatelji. To je vprašanje, koliko bomo lahko, koliko bomo znali skup prijeti in skoristiti pač te potencijale, ki jih okolje ima, brez nekega slepomišljenja, ampak čisto konkretno. Druga zadeva, drugi glavni cilj je nadaljnji dvig kakovosti komunalne infrastrukture. Mi smo predvsem komunalna skupnost. Lokalna skupnost je predvsem komunalna skupnost in mi smo dolžni skrbeti za ta segment bolj kot za karkoli drugega. In če bi se ustavili na področju razvoja komunalnih storitev, bolj se vodovoda, kanalizacija, cest, ne vem se drugo, kaj spada, bi, ne bi bilo dobro in bi se lahko ta kakovost tu porušila, ali pa vse to, kar smo vajeni. Tega se ne bomo dovolili. Krati pa moramo imeti pred očmi tudi kupno moč lokalnega prebivalstva, kar je visok, pa zelo visok standard, pomeni tudi visoke in zelo visoke cene. Zato bo tukaj trebalo optimirati varnost oskrbe, kakovost oskrbe za kakovost, za količino sposobnosti lokalnega okolja. In tretja zadeva, ki je zelo aktualna, to je varstvo občanov premoženja, kar postaja vse bolj in je zelo aktualno. In to so tisti trije osnovni cilji, katere bom jaz zagovarjal, katere sem tudi zagovarjal svojim programom, za katere sem mislim, da je najpomembnejše, da to usmerimo tudi proračun. In v tem kontekstu bomo pripravili tudi proračunski načrt. Da mi smo prakticirali v prejšnjih letih, da smo imeli tudi tri obravnave proračuna, dve sta predvideni, ena predobravnava, osnutek, pa potem sprejemanje proračuna. Nismo dobre terminologije imeli, ampak pravzaprav smo mi tudi že za temi tremi obravnavami, ko smo jih prakticirali v prejšnjih letih, smo pravzaprav prvo predstavili načrt proračuna. Tako kot je zdaj vlada naredila, smo okvirni načrt proračuna predstavili, okvirne projekcije predstavili, potem pa bomo šli to drobiti naprej in pripravili predlog. Tako da se bomo potrudili, da v najkrajšem možnem času bo pa potrebno
dober mesec, če ne več, da ta načrt proračuna damo na mizo. Bom pa načrt proračuna dali na mizo, potem pa se moramo zelo, zelo začeti vsebinsko pogovarjati. Odgrajevati proračun glede na prioritete, tiste projekte, ki so res uresničljivi, nosijo res kvaliteten premik. To so trije glavni cilje, torej gospodarstvo, kvalitetna infrastruktura, varnost in varnost premoženja ljudi. So pa trije osnovni principi, ki veljajo tako za delo župana kot za občinsko upravo in kot za vse proračunske porabnike. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker rezultati našega dela, mojega, vašega, so ne nazadnje skupek učinkovitosti vseh proračunskih porabnikov. In meni se zdi zelo pomembno, da na prvo mesto pri principih postavimo odgovorno ravnanje za premoženjem, stvarnim ali pa finančnim, kakorkoli že. Ne samo na občini, ampak tudi pri javnih zavodih, proračunskih porabnikih in vseh tistih, ki jim je to zaupano. Drugi princip je sodelovanje in tu vam posebej nalagam na dušo, da če ne bo konstruktivnega dialoga in sodelovanja v tem smislu, da voz vlečemo v isto smer, potem to tudi vprašanje učinkovitosti vseh nas, pozitivne klime in tako naprej. Mislim, da nikoli ni dobro, nikoli nismo tega počeli v 12 letih, da bi se delili na pozicijo pa opozicijo. Jaz tega tudi ne želim. Pozicija in opozicija se tudi ne sklepajo z pisnimi dogovori pa z dogovori v gostilnah. Pozicija in opozicija se formirajo konkretno pri debatah, pri funkcioniranju. Jaz tu pričakujem, da sprejmemo to odgovornost, ki nam je naložena in da se na osnovi nekih skupnih ciljev, ki so dobri ali pa absolutno dobri za javne interese in za to skupnost, pa širšo skupnost, da enostavno tu pokažemo to držo. Drugo, kar je pri tem drugem principu pomembno, pa je to, da mi nismo sami sebi namen, da živimo v zelo globaliziranem svetu in da se mi moramo pozicionirati tudi v prekomernem prostoru in srednjeevropskem prostoru. Mi bomo zaprta skupnost in bomo gledali samo na naše lokalne zaprte interese, potem bomo težje dosegli svoje cilje, morali se bomo odpreti in to pozitivno klimo prenašati tudi širši prostor, širši prekomerni prostor, ker samo tako nas bodo imali za partnerje. In v tem širšem prekomernem prostoru pa včasih tudi treba v teh odnosih narediti korak nazaj, ali pa tudi predvidevati neke zadeve, nekaj dat, da bi pozneje tudi dobil. In velja tisti princip, koliko daješ, koliko tudi na dolgi rok dobivaš in to velja tudi za skupnost. In tretja zelo pomembna zadeva, ki pričakujem vašo podporo tudi odborov, strokovnih služb in vsega drugega, je učinkovitost na vseh ravneh. Ne moremo vlagati javne sredstva, tudi na podlagi razpisov ali čejokoli, da ne bi z njimi dosegali učinke. Samo neki pro forma učinki ne bodo dovolj, bo iskati konkretne učinke, imeti še bolj dorečene pogodbe in vidim v odborih ravno ta suport, da bodo odbori zelo jasni, zelo demokratično lahko seveda ocenjevali dosežke na pozabi ne posamljenega proračunskega porabnega ali pa tudi, ampak tudi to, kako dosegamo cilje pri zadnjem proračunskem porabniku. Torej, če občinska uprava eden od večjih, pa vrtci, pa potem sledi kultura in tak naprej, potem moramo se do zadnjega proračunskega porabnika videti, do zadnjega društva, da so ta sredstva čim bolj oplemenitena in čim bolj racionalno uložena. To so moji cilji, ki jih jaz preferiram, ki jih bom zagovarjal, principi, ki jih bom spoštoval in tudi zagovarjal in tudi pričakoval, da se jih držimo. Ob tem pa je ta moja osebna nota pa je takšna, da se bom čisto vam prilagodil, kakšno bo vzdušje na občinskem svetu kot na odbori. Lahko je zelo sproščeno, prijateljsko pa konstruktivno, lahko je zelo formalno, to lahko čisto od vas odvisno. Lahko se tikamo, lahko se vikamo, pomembno je, da se spoštujemo in da se držimo v pravil igre. V tem kontekstu sem jaz prilagodil vam, kako boste želeli, tako bomo delali. Če boste želeli zelo formalno, da se bomo zelo formalno, da se če bomo imeli bolj sproščeno. To ne pomeni, da bomo delali manj kvalitetno, pomembno je samo kakšno delo, ki bomo imeli. Spregovorili bomo tudi o tem,
ali boste želeli, da se seje prenašajo. Moram povedati, da je zakonska dikcija takšna, da vseh 19 članov občinskega sveta plus jaz se moramo s tem strinjati, posebno tudi podpisati. Informatiko informiranja javnosti bomo izboljšali, probali bomo administrirati samo toliko, koliko je potrebno, ne pretiravati za nekimi formalizmi, ki niso potrebni, ampak brez formalizma pa tudi ne gre, tudi ne okvirje daje. Tako da, to je to, kar sem vam jaz hotel povedati za popotnico. Motiviran sem dovolj, da to zapeljamo, nisem pa v to smer, kot sem rekel, nisem pa motiviran, da bi ta voz sam vlekel in sam prevzemal odgovornost. To je to način dela nekoliko drugačen. Bomo več diskutirali in večja odgovornost bo tudi na vas, pa tudi večja odgovornost bo tudi na odborih, kar pomeni, da pričakujem apsolutno iniciativnost, konstruktivni dialog in v vsakem momentu sem pripravljen, pa tudi pričakujem, da se dobivamo individualno po skupinah, ampak vedno v tem, da zagovarjamo neki skupni interes in da prihajamo z konstruktivnimi predlogi, ki so pač nekako podpirajo te glavne cilje, o katerih sem govoril.